V hiši sanjajočih knjig. Danes predstavljamo knjigo Erika Valenčiča Smrt za življenje. Pogovarjali se bomo o knjigi, ob knjigi in še kaj zraven, o politiki, o terorizmu, o sedanjih okoliščinah. Nekje sva bila najavljena, da sva pričevalce današnjega časa, mogoče v povprečju. Jaz v preteklosti, ti v prihodnosti, tako da sva tu nekje. Dej, preden začneva, v bistvu, mogoče sva oba skupaj dolžna zahvale ekipi knjigarne, založbe Sanje v celoti, pa verjetno lektorici Tini Malič, pa oblikovalcu Boštjanu Pavletiču, potem prelom je delal David Krič, res vrhunsko delo vseh skupaj, ne, tako da mogoče, ne vem, založba, pa ta založba zmeraj nadaljuje tam, ker ostale založbe, ne vem, recimo stisnejo rit in potem ni pravega založnika. Zdaj ne vem, imaš še ti kakšne zahvale, kakšne sponzori? Sponzori za to knjigo? No, ne vem, recimo Deutsche Bank, McDonald's, vsaj NLB, zavarovalnice. Pojavljajo se v knjigi, to je dejstvo, ampak ne med sponzori. Da ne bomo te zahvale vlekli zdaj v nedogled, da ne bi to izpadlo bodi si klišejsko, bodi si protokolarno. Jaz se seveda pridružujem tam zahvalem, jaz sem hotel to tudi omeniti in spostaviti seveda Boštjana, izpostaviti Tino, to so res vrhunski ljudje, predvsem ni v dva, ker to so ljudje, ki ti recimo res naredijo knjigo. Zdaj, ta je res zapletena, ne? In da je pač bila lektura narejena v drugo tudi tako zelo precizno, se gre zahvaliti geniju, ki je Tina Malič, ne? Ampak resnično, to resnično iskreno govorim, ne? Ker je videla neka odstopanja minorna, pa me vseeno opozorila, ne? Na njih. Ne? Jaz bi predlagal, ne vem, a je smisel, da ta mikrofon si podaja, deva ga izklopati, pa normalno, ja, ne, bo bolj tudi domače in tako, ne. V glavnom... Udej, lahko eno anekdoto povem. Izvoli. Ne, ker je to se mi je zdelo, da bi vseeno na začetku omenil, to je ena stvar, na katero sem ipak malo ponosen, kar se te knjige tiče, prej gremo na vsebino in bomo vsi jezni. Ko je prvi del prišel ven, pač ta roman Sence ne gorijo, to je bilo decembra 2015, ne, imeli smo v nedeljo, vem, da je bilo pogovor, predstavitev tukaj, in potem jaz se zahvalil na koncu in pač rekel, ok, jaz je v ponedeljek jutri pač odhajam v Irak, ne vem, da mi je rok zavrtanik namenil takrat nek žalosten pogled, ono kao, čakaj, moraš biti le, da promoviraš knjigo, ni bilo časa, ker smo začeli snemati film v Iraku. In ga potem snemali do pravzaprav junija letos. In jaz sem končal ta drugo knjigo, pisanje ta druge knjige, na avtobusu iz Turčije v Irak junija, kar lahko potrdi kolega Miha Mohorič, sorežiser filma, ki je bil z mano pač takrat na tej poti. No, tako da sam ena povezava, to mi je jako drago, pa bi rad, da ljudje vejo. No. In jutri odhajaš kam? Nikamor. A res, čudno. Ja, ne, na Dunaj, pardon, no, sorry. Ok, to je v redu, to je tako rekoč nikamor, če imaš druge razdalje. No, da gremo k knjigi. Ok, to lahko rečemo, da je roman, da je, ne vem, mogoče se bo komu zdel tako malo cinično rečeno domišljijski spis, vendar ima sporočilo kakšno? Sporočilo je pač zelo enostavno, da ekstremi, ki jih mi doživljamo v družbi, to je pač socialna neenakost. In da ne bi zdaj tukaj lepo rečil, izhajamo samo iz tega, ne? Vodi v ekstreme. Ne? Ti ekstremi niso nujno v tej knjigi opisana levičarska, torej urbana gverila. Te ekstreme vidimo v obliki recimo vzpona fašizma in tako naprej. To se je začelo še pred tako imenovanim valom begunskim. Ne? Tako da to ne smemo vendarle pozabiti. Ne? Knjiga sama kot takšna
ne išče, ni naivna in ni idealistična, zatem stojim kot avtor, da bi ponujala pač tukaj neke razlage, neka upanja, veš pač, neka pričakovanja v končni fazi, češ, ok, pol bo pa revolucija preko nekih bombnih napadov oziroma delovanja urbane gverile, pa ostalega vrenja v družbi, ki ga imamo oziroma ga ta knjiga na svoj način opisuje v neki fikciji, pa vendar le blizu stvarnosti, ne, ne ponuja teh stvari, jaz nisem šel to imeti te razprave, ne. Kaj pa, če prije revolucija ali potem pridejo boljši časi in tako naprej. Ne. Sporočilo te knjige je pravzaprav v sami zgodbi, ko glavni protagonisti, ki izvajajo teroristične napade, izrazito seveda teroristične napade, ne, ko imajo oni te dialoge, kjer se soočijo različni pogledi, ne, ali gremo še ta korak dlje naprej ali ne itd. Vse skratka, vse skozi pa to seveda odslikava neke družbene stvarnosti, ki so iz resničnega življenja, sam prenešene pač v knjigo. Ne. In v tej obliki oziroma na ta način knjiga nas popelje samo še malo naprej v neko dogledno prihodnost, ki se bo ali pa se ne bo zgodila. Ne? Šest ljudi je, šest mladeničev oziroma štiri mladeniči, dve mladenki, Lukas, Vilon, Tiara, Adriana, Said, Muri. Dej, kdo so ti, omenjaš urbano gverilo, na koncu je tudi en lep citat, smo teroristi, saj nismo neumni. Lahko upišeš no, to ekipo, te šestice. Ta šesterica, bom to uporabil še zato, da povem, zakaj je recimo druga knjiga, vendar le, čeprav je nadaljevanje prve, jasno, različna, se razlikuje od prve, ne? Gre za šest mladih, relativno mladih ljudi, tam nekje od zgodnih 20-ih let do zgodnih 30-ih let, je ta nek njihov razpon, ki so intelektualci, žerejo te knjige. Recimo, jaz sem tukaj v spredje postavil situacionistično literaturo, za katero verjamem, da je v 60-ih in 70-ih letih zelo dobro razložila družbo spektakla in za katero verjamem, da pač je z namenom ne poučujejo na FDV-ju, Filofaksu in tako naprej, ne samo pri nas. Ne. Tako da oni izhajajo pač iz tega, ampak niso aktivni, niso prisotni na trgu delovne sile, kot se reče. Nihče ni končal fakultete, tukaj je veliko autobiografije, tisti, ki me poznate, veste. Dobro, ampak skratka, oni so prišli nekako, začeli so z manjšimi akcijami in so bili enostavno aktivisti in nekatere te njihove prve akcije, opisane v prvi knjigi Sence ne gorijo, izhajajo tudi, so res deloma autobiografske, ne. In pač izvajo neke aktivistične podvige, se grejo, potem pridejo do ugotovitve in to so ti njihovi dialogi. Njihovi dialogi so moji notranji monologi. Pridejo pač do ugotovitve, da množični protesti ne delujejo. In ne delujejo, imamo jih v Grčiji že vsa ta leta od leta 2008-2009 in spremenilo se je točno kaj. Oziroma spremenilo se marsikaj, ampak kaj se spremenilo na boljše? Nič. Ampak hočemo reči to. Oni pridejo do tega spoznanja. Pridejo do spoznanja, da pač nekateri vzorci upiranja tukaj ne delujejo več. Zato se odločijo za urbano gverilo. In to je ta prva knjiga. Ne, ta prva knjiga se mal vleče. Tretjina je posvečena pravzaprav bolj neki teoriji, ne? Izhajajoče situacionistične literature. Ne? Ampak je pa podlaga, je odskočna deska za vse naprej. V te drugi knjigi, recimo, imaš eno poglavje, kjer oni, teh šest protagonistov, sploh niti se skoraj, da sploh ne pojavijo notri. To je pač ta krizni sestanek predsedniški palači za zaprtimi vrati med političnimi elitami, kjer te politične elite diskutirajo, kako te teroristične napade izkoristiti v prid sistemu. To ni nekaj, kar se ne bi trenutno dogajalo v Evropski uniji. Lahko sam za primer pomislite, seveda nimamo levičarske urbane gverile ali pa nimamo je še, ampak imamo pa recimo zdaj po novem vodni top in električni paralizatori so že na poti, pod pretvezo, da se to kupuje oziroma da se to nabavlja zaradi beguncev. Dejno,
A resno mislite, da kupujejo vodni top zaradi beguncev, zaradi Ahmada? No? Ono ne. Ja, ampak zakaj pa je ugraja, če pravijo, da kupuje zaradi, zaradi beguncev? Zaradi ustvarjanja psihološke ja, napetosti v družbi. Nam ja. Konstantno govorijo, da se moramo odrekati človeški, okay, državljanskim svoboščinam, začnimo tle. Človekovim pravicam je seveda v osnovi dostojanstvo, za voljo te neke iluzije miru. Mi živimo za obzidjem trdnjave Evrope, ravno tako kot Avstralci za svojim, Američani pospešeno za svojim, Izraelcem v končni, Izraelci v končni fazi za svojim, tako naprej. To je ta stvar. In nam govorijo pač, da lej, barbari, sovražniki naši so tam od zunaj, ne? Tako da pač, lej, treba se odreči nekim pravicam za voljo, kot ponavljam, iluzije varnosti. Meni noben migrant, noben begunci kriv, da imam jaz nič minut delovne dobe v svojih 16 letih opravljanja novinarskega poklica. In prekarijat, kakor se reče, nasplošno tudi tak isto, mislim, da se bi temu lahko pridružil in tako dalje. Razmere se zaostrujejo. Ne? In da tisto misl odprej peljem dalje, ne? Ta knjiga gre, se zato je toliko debela, ne? Tle smo... Da sem jaz malo zajebil, ono, ker to bi lahko res bila trilogija, veš, držno smo slabo to premislili, ono res, res. Ja. Ampak ok, je kar je, mas, nja vec. Ne. Mene je pri pisanju te knjige, jaz, ne vem, nekje na tretjini, na polovici, pa zagotovo nisem več vedel, kaj se bo zgodilo čez tri strani. Ne. In mene je pol kar odpeljalo, ampak mislim, da sem zadel to, da sem se lotil tega le problema, iz večjih plasti razlaga. Tukaj okay, imaš neke like, ki podstavljajo bombe in boste videli, ko boste brali, da sem jako pedanten, da sem premislil stvari, da. Kako bi se to delalo. Ne? Da ni napake, no? Tu ni napake, ni nedoslednosti. Je pa zanimiv nekaj, da se tako nenehno stopnjuje do vrhunca. Jaz sem celo razmišljal, da ne bi knjige prebral do konca, da bi ne 100 strani pustil, pred to predstavitijo, da ne bi ščekol, ker brez veze zdaj nekaj govorca. Ne? Ne na koncu je bilo, seveda nama, ne? Ampak nisem si mogel pomagati. Pa sem se mislil, da je kakor hoče, nisem si mogel pomagati, da ne prebral v enem šubu te knjige. No? Jaz sem 3 dni bral, 554 strani ni imal, ampak je dober. Sem pač mejhen manj spanje imel kot običajno, nam je 6 ur, se dve, ne, nič kot ga, ne, ampak jasno, se sem sam kriv, ne, ampak kako je to stopnjevanje, če začnemo s to prvo knjigo, ja, prva knjiga, dejansko druga knjiga je logično nadaljevanje, ti sicer daješ potuho bravcem, ki niso prebrali prve knjige, da nekaj na 3 stranih na začetku narediš obnovo te prve knjige, ampak začne se s to urbano gverilo tako zelo nedolžno, da tam potikajo neke napise v vele blagovnicah, potem neke grafite in tako naprej. Ne? In konča se pa, kakor se konča. Ne? Zdaj tem pa vendar tako nekaj moram vprašati. Tisto, ne? Da v redu, recimo, načrt podstavljanja bombe v politične stranke. Mislim, da je to dobra stvar. Zdaj tako, no, bombe same po sebi niso lepe. Je pa, če eksplodira, mrtvi so. Ampak tlele so rekli, ja, tako bomo podstavljali, da ne bo mrtvih. Ne? Zdaj, kako bi te to vprašal, a je to možno? Sve to je možno, pač, da streliš stvari v nočnih urah. Ja, kaj pa slučajen, če ena snažilka Eva je tam in pač je v loft vrže? Ne, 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 oni so že v prvem delu knjige, to šli so v vsak teroristični napad in sveja treba načrtovati zelo skrpno iz dveh vidikov, kako če se hočeš izogniti žrtvam, da jih res ne bo, in kako zabrišeš sledi za seboj. Tle jaz govorim, ja. Morda malo preveč, ono, poznavalsko. Zdaj se na bene bom... Glej. Imaš recept za bombe, a ne? Čeprav verjetno kaj manjka namerno. Kaj misliš? A manjka kaj? Mislim, da, no. Jaz kaj ne rečem, ne, a je to recept za izdelavo knjige? Pikrinska kislina, to razstrelivo? Ja, to so resnični recepti. No, to so, ampak če to sestavaš, pa ne, aj ma ne eksplodira. Ma to so me ljudje vprašali, že ko sem prvič ono pač omenil, da delam na romanu, torej to prvem, Sence ne gorijo, ne? Ja, pa kaj pa, če bo nekdo sestavil bombo, pa pol naredil to bombo, pa bo bomba ubila ljudi, teda, teda. Pa čakaj malo, pa kje misliš, da sem jaz dobil vse te recepte? Na internetu. Stari, imaš, točno to, ampak ti imaš knjigo, iz katere sem jaz izhajal. Naslov knjige je Fighting in the Street, a Manual for Urban Guerrilla. A veš, ampak čakaj,
To je zelo bolj, to je zelo sofisticirana knjiga o teh zadevah. In to je bilo meni, to je bila moja literatura za vse te stvari, o katerih me ti sprašuješ. Veš, kje dobiš to knjigo? Na Amazon. Ja. Mislim, ni zdaj to, a veš, ono, boš ti našel te stvari ali o te knjige itd. Anders Breivik ni bral moje knjige. No, ampak zanimivo je nekaj, sej, realnost, če vzamemo to virtualno realnost, ne, medije, eksplodira bomba, a ste videli na CNN-u ali pa na kakšni televiziji kakšna trupla? Res jih nisem. Vojna, sploh v Ameriki, ko gledaš napade na Irak, pa vse, ali pa bombne napade, tudi 11. september, smo več ali manj gledali po televiziji, prosim, jaz tako bliži bil, pa ne vidiš po televiziji mrtvega, ne? Tako da je vojna, pa ta terorizem po televiziji je zelo lepa, ne? Zdaj... Deluje učinkovito. Ja. Ti rabiš potem cel propagandni stroj, da razložiš, zakaj pravzaprav ne deluje. Ne? Ja, tako, ja. In, no, ampak tle pri tvoji knjigi je še nekaj, recimo, zadeva, ki dejansko, kot je rekel Ervin Kiš, da resnično zmeraj preseže domišljijo v svoji, bom rekel, izvirnosti. A ne, ti recimo omenješ študente, oziroma ta upor študentski, a ne, hkrati pa si tudi se nek, to je bilo, to pa takrat pisal, ko so tlele pri nas, kaj odkrili une tipe, une profesore, ko so si za, kako se reče, izplačevali dodatke za stalno pripravljenost. Ampak pazi, ki jih zdaj pa je, kolikor sem zasledil v medijih, ti dekani profesori, skratka ta kasta, ki jih ne morajo vrniti, zato ker nimajo več tega denarja. Dobro, to je ena stvar, pa še hujiš. V redu, ti si tle drugače napisal, da je to razkrila ena profesorca, ne? In da je potem se stvar povzročila je upora. Ne? Ampak pri nas je šla ta realno še naprej, ne? Da je tista, ki je sama to zlorabljala, ne? Je kaj, je postala kandidatka za predsednico, ne, republike naša Maja in nikom je ništa, ne, tako da ti si se ustavil, ti si neko mero imel, ne, razumel. Zato se pač ta roman dogaja v neki prestolnici, ki je fiktivna, tudi jaz ne vem, katera bi to lahko bila, ne, ampak nekje v Zahodni Evropi, skratka v nekih bolj resnih državah, z malo bolj resno, revolucionarno preteklostjo in tako dalje, ne. Ampak, a veš, ono, mislim, ja, in ta študentski upor je tudi recimo notri, prije do nekih zasedb, fakultet, kampus in tako dalje, ampak to zaradi tega, ker knjiga nastaja v obdobju, ki še ni tukaj, ne? Ampak v obdobju splošnega družbenega vrenja. Že v prvi so in divje stavke in zelo nasilne ulične demonstracije. Pol sledijo zasedbe fakultet, mislim, da ne kvarimo knjige, če to povemo. No. Ampak itd. Skratka, a veš, mislim, je, stvari grejo v neko pot. Zdaj, tle je seveda tudi kritika. V tej kritika, recimo, mi imamo tukaj neke aktivistične skupine med študenti. Ne, neke, no, zdaj, Iskra je okej. Ne? Ampak ko se imenuje, recimo, ta aktivistična skupina v moji knjigi Plamen? Plamen, ker mene ne zanima, kak je iskre ljudje, mislim, ali naj gori, ali gori, ali pa naj ne gori, mislim, sem pač, ali veš to. No, ampak tle, ko smo že pri študentih, ti, recimo, da je to se dogaja v državi nekje med Francijo in Nemčijo, no, tako boš občutek, ko ugiba, ne, ampak, okej, zanimivo, da so vse države z imeni, napisane, celo Slovenija je dvakrat omenjena, sej mogoče se spomniš, ne, kako je, ne? Ja, to sem jaz nedavno končal. Ja, ime Muri, ne, in Slovenija kot neki, kako že rekel, slovanski Garfield, ne, nekaj taga, Muri je pač edno teh. In no, ko smo pri Muriju, tle je, njega so se zelo hitro ta skupina znebila. Ja, sem ne bova v sebeni govorila. Ne, ampak tako, jaz bi tlele sem pomislil pomankanje solidarnosti, oni so se ga dejansko tako odrekli, tako... ne, in so ga potisnili pač v zelo nezavidljivo situacijo. Ne, se strinjam, absolutno, ampak glej, zlato pravilo urbane gverile, mislim zlato, pravilo urbane gverile je, da pač za akcije vedo samo tisti, ki v njih sodelujejo. In kdor ogroža obstoj skupine na takšen ali drugačen način, recimo ima prevelik jezik, predolg jezik, kot se reče, se mu policija preč približa, itd. da šte stvari, ne, mora iti ven iz skupine.
No, ok, sej, pa, sej. Ne pozabijo, ne. Situacionisti, ne, iz katerih jaz izhajam, oni so vključevali ljudi zato, da so jih pol izključevali zelo po splošeno. Ta tako, Debord pa Wagemeiner, ne, pa ja, no, ampak zdaj je neposredna... Se pazi, čakaj se malo, ampak le, sej, oni, ta skupina, meni niso ideal. In sam še to stvar bi rad povedal, meni tudi bombe niso ideal, ne. Jaz sem edini v tej, sobi, ki je izgubil dejansko prijatelje v samomorilskem bombnem napadu. Jaz nočem tega tukaj. Knjiga pripoveduje o tem, kam lahko nekatere stvari peljejo. In smoter knjige ni v bombah, ni. Ni v načinih, kako te bombe podstavljati. Smoter knjige je podati neke kritike aktivistične scene pri nas. Pa ne samo aktivistične, tudi širše. Ne? Kaj se mi pravzaprav tukaj igramo? Ne? Tisti, ki imamo neko zavest. In drugi smoter te knjige so ti dialogi. Veš, so provokativni, so, veš, mislim, grejo, so radikalni, sve so radikalni, ampak jaz sem radikalno, mislim, jaz sem radikalni, se tega sploh ne otepam. Ampak, veš, ampak je namen sprovocirati neke ideje, neke misli, ker če se oborožujejo proti nam, mislim, v redu, danes so električni paralizatorji, ampak, veš. No, zanimiv pa, da največ moči, ti notrene moči, pa največ, bom rekel, tega naboja pripisuješ pa dekletoma. Uh-huh. Zakaj? Naben poseben razlog. Glej, v knjigi dve taki rahli, ne kritike, ampak opaske sem slišal glede knjige. Ena je, mislim, predvsem ta drugega dela, no. Ena je pač, da nikoli ne pustim bravcu dihati. Več se dogaja od prve do zadnje stvari. In pol, ja, in kaj ne zdaj jaz, kako ne dam bravcem dihati? Ono, kaj, pol so šli in so imeli piknik nekje. Ono, mislim, ne, oni so bili zapriseženi urbani gverili. Seveda, da se dogaja. Policija se jim približuje, krizno stanje je razglašeno v državi, izredno stanje je razglašeno v državi, naben ne bo šel na piknik. Ta druga stvar je bila pa ta, da nisem dovolj šel v te neke psihološke profile teh protagonistov. Ne? Sicer sem, proti koncu sem, ampak tudi nisem pa to šel globoko v to, zato ker mene to preprosto ne zanima in ker deloma verjetno ne bi znal tega dobro napisati, niti nekaj namen te knjige. Pa tako, sej ne, da bi te zdaj branil, ne? Jaz bi te sprovociral, ampak dejansko ni potrebno. Sej se tako, recimo, človek uživi v te vloge, da kakšna nek psihološki profil, a ne, sej niti ni spoklicen, niti ni, bom rekel, usposobljen v tem smislu in še toliko imamo teh drugih knjig, na vse zadnje, lej, imamo filozofe, ki, ne vem, zdaj, če pogledamo tle, to je ta slovenski prostor, no, jaz sem malo kritičen do filozofov, ki v redu, bi rekel, imajo neko funkcijo tle v svetu, v družbi, pa jo po moje ne upravljajo, kjer jih ni. Neke akademske razprave, ko je pa treba kakšno jasno stališče povedati, jih pa ni, ne vem, jih ponovati jih ni doma, ali pa telefon zvoni v prazno, no, ne vem, a se strinjaš, no, in fajn, da nisi inač, da niso vredni niti tok, da bi jih kritiziral, no. Ne. Ja, ne, no, tudi sem pač dal to profesorico, ki pomaga zanetiti, pač vstajo na univerzih in kampusih, ne, ona nagovarja v enem sporočilu pač svojim kolegom, ne, akademikom, ne, in pač pljune to resnico v glavo, da pač od vas nobene koristi vaše molotovke, to svetno znova poudarjam, vaše molotovke so izdelane iz 3/4 blebetanja in 1/4 obotavljanja in to pač dejstvo je, to je res dejstvo, to je reakcionarnost od začetka do konca. Ne? Knjiga je krvava, definitivno tudi, ne? Teče krev njej, ampak je, veš, kaj sem hotel danes povedati, sem, da ne gremo mimo, jaz sem bral, slučajno je bilo to prejšnji teden v britanskih medijih, Guardian, Independent in tako naprej, ne? BBC se je temu nekako izognil, ne? Ampak zgodba je kmalo do zdaj že zginila, popolnoma iz medijskega prostora. King's College v Londonu, Oxford, Cambridge in ostale pač res priznane fakultete oziroma univerze britanske, ne? Raziskovalci iz teh fakultet so po večletnih raziskavah zdaj objavili pač študijo,
v kateri so povedali, razodeli, da je zaradi austerity measure, zaradi varčevalnih ukrepov pod Torijevo sveja, Torijevsko oblastjo, ne, prišlo v Veliki Britaniji od leta 2009 do 2015 do 120 tisoč več smrtnih primerov, kot bi sicer jih bilo. Okay? Zaradi seveda rezov v zdravstveni sektor, socialni sektor in tako naprej. To je zdaj zelo težko si predstavljati. Sploh smo pa ravno kar popljuvali akademike in zdaj zakaj jih zdaj vlačim tukaj ven kot pač neke, ono, ne vem kaj. Je pa dejstvo, da so oni sodelovali tukaj s paleto organizacij in inštitutov, ki se posvečajo naraščajo oziroma družbenim razmeram in seveda zadnja leta, ne, naraščajočim socialnim razlikam v naših družbah oziroma v naši družbi. 120 tisoč. A veš, ono, ampak gled, samo zaradi rezov v zdravstveni sistem so določili cifro, oziroma so prišli v številke 45.486, se mi zdi, primerov se da direktno povezati s tem. Zdaj, pomankanja zdravil za oskrbe in tako naprej. Jaz ne pravim, da bi ti ljudje sicer živeli do leta 2100, ampak so umrli po nepotre 120 tisoč. Do leta, med letoma 2015 in 2020, ne bi se te številke, razen če ne pride do korenitih ulaganj v recimo zdravstveni sistem in druge sisteme, ne, bo število naraslo še za dodatnih 150 tisoč. Le, mi lahko tukaj govorimo o velikih številkah, lahko pa govorimo o enemu primeru, ki se je aprila zgodil pod četrtku, ko je oče, samohranilec z otrokom, ki je imel pač otrok s posebnimi potrebami, in je zaradi izgube, kolikor sem spremljal v medijih, pač socialnih transferjev, ne, ubil svojega sina, 13 let se mi zdi, da je bil star, in pošel sebe, ker ni pač prenesel tega, da ne bi živela pač neko vsaj život, da ne bi preveč život, ali da sploh ne moram, veš, kako lahko to sploh poveš, sploh ne, take stvari te prizadanijo, ampak jaz ti hočem reči, mi se lahko, veš, pogovarjamo, in tega je tudi veliko v tej knjigi, mi se lahko pogovarjamo o nekih bombah, ampak jaz sem dal to knjigo neke tehtne razmisleke, mar je važno, kako ubijaš ljudi, mislim, a je 120 tisoč mrtvih v Veliki Britaniji v razkoraku 5 do 6 let, 120 tisoč, to je polovica vseh žrtev v vojni na Balkanu in tako dalje. Ne? In až te stvari grejo vedno nekako mimo nas. Ne? Pred tem je bila recimo statistika, to je spred par let nazaj, da svetovni ravni vsako leto umre 3,2 milijona otrok mlajših od 5 let, zaradi pač tega, ker si te države ne morejo zagotoviti zdravil, umrejo pa zaradi zelo lahko zdravljivih bolezni, ampak pravila Svetovne trgovinske organizacije so takšna, kakršna so, in je to ena od njihovih posledic. In temu nihče ne reče holokaust, a veš? Zdaj v knjigi si zelo tako konkretno, to je dejansko res pohvale vreden. Zdaj sem bolj iskal napake, ampak to pa moram priznati, da a ne, govorimo že tudi tukaj v tej založbi, kapitalizem pa liberalni kapitalizem pa dober, a ima to zlo, a ima e-mail naslov, a ima telefonsko številko, a ima hišno številko, da jim pišemo, pa se pritožimo ali karkoli. Ti si dejansko zelo konkretno šel v pač, ne imena, niti niso važna, dobro so izmišljena, ne? Ampak to, da si opisal to zlo, poosebljeno zlo, a lahko pojasniš, no, ne vem, a sem ti prav povedal, oziroma... Ko oni načrtujejo svoj zadnji napad, ne, dejansko to je direktno prevlečeno iz medijev, ne, ko oni spogovarjajo, gremo mi res ubiti, mene vedno zanimalo, ok, dobro, ajde, politične stranke se da postaviti bombe, da postaviti se da bombe, brak, kjerkoli, razumiš, ne? Ampak a se da priti do nedotakljivih, do ljudi, ki ne nastopajo ono na naslovnicah medijev in tako dalje. Res ne, ne. A se da priti do lastnikov hedge skladov, do teh glavnih bankirjev, bančnih investitorjev in tako naprej in tako naprej. Ko se oni dobivajo na sestankih, ti ne veš, daj ti sestanki bojo. Ne, jaz ne govorim zdaj o Bilderberg skupini. No. Jaz govorim o teh sestankih, ki res potekajo nenehno. Ne. In to je ampak koš prišel do njih. Ne.
Vsaka socialna krivica je en pregovor, ima svoj domači naslov. Ne mišljeno, da pa se da locirati ljudi, ki stojijo za tam. Njih se ne da. Ampak sem pa našel nek način, kako pač priti do njih in jih pobiti v enem šusu par ducatov. Ne? Ampak ko oni tehtajo to, ali gremo to narediti, ali ne gremo to narediti, notri je ena stvar, ki omenja pač ta Adriana, se mi zdi, ne? S špekulacijami, s svetovnimi cenami hrane, so največje banke na svetu leta 2011 zaslužile, recimo samo britanska banka oziroma mednarodna banka s sedežem v Veliki Britaniji, Barclays. Barclays je zaslužil 700 milijonov funtov, milijarda evrov. Dodatnih 44 milijonov ljudi je bilo pahnjenih v lakoto tisto leto. Jaz sem v Južnem Sudanu bil leta 2011 januarja, referendum o neodvisnosti. In sem videl ljudi na severu Južnega Sudana, ki so umirali zaradi lakote, ne zato, ker hrane ne bi bilo. Bila je težko dostavljiva, to je res zaradi pač konflikta. Ampak cene so bile previsoke. Mi to sploh ne vemo. Ljudje si enostavno hrane privoščite, moreš, to je to. In to gre v te ekstreme, da umirajo. Ali pač hirajo počasi, ne umrejo, ampak hirajo, razumeš? Ajš? Tako da ene te stvari, ki so tukaj notri, ne, so zelo osebne. No tako, to, ti si se spravil na recimo finančike. Videl si, to me je bilo všeč, da si, ok, tiste stranke, ne, imaš, tiste stranka ljudstva, ki je... Pa tako, malo sem kombiniral, stranka ljudstva je recimo neka sredinska SMC, ne, stranka malega Cerarja, pogojno rečena, pa se ni važen, ne. Ali pa... potem imaš ono, nacionalno unijo, to imaš našo SS, zdaj je mu sredin, recimo tista, ki je tako malo že dejansko izobčena, si poj so unga so ga, mislim, da aretirali, ne. Ma ne, se roko na srce osnobeni od tog strank, ne. Vidim nobene slovenske, so no, pa neke plasti, neke stvari, veš, da, znamo, veš, da iščeš zmeraj primerjave, a ne? In tako si hitro razčisto s temi, ker, lej, danes imamo, ok, to stvar, da so rekli, vse stranke, da z SDS-em pa ne bojo več sodelovali celo. Veš, ta Marion Lafayette, pač ja, no, ima neko novo premier, vlado, ja, in pol tehnični premier, ja. Ne, to je bil Renault. Ne ima veze, na ta novi premier, ne, a veš, na podlagi koga bi on napisan, ampak dejansko, no, to je pa edini lik, okay. Ki lahko rečem, in tudi vizualno ja, ga imam v glavi, ja po Oreškoviću, ta hrvaški. Hrvaški, ja, v redu, ja. Ja sem njega gledal, na hrvaških medijih pisal to knjigo in ono, brat, svaka ti čast, ja, hvala, ja, on je meni dal pač tega lika note. Až lik, ki je preden je svojo javnost sploh nagovoril, ne, kateri je prišel nekako vladati iz Kanade, ne, preden je sploh njih ne govoril, je recimo šel na nek posvet s tujimi finančnimi vlagatelji, mislim, da v Švico. Ne? In to dejansko je po tej knjigi. Tudi tole napredna stranka, imaš neke bivše komuniste, ki je zdaj že tako zabriseno, ki so kao neki malo... socialni demokrati. No, tako, ja, sej, danes so vse. Ne? Ampak tako, dal si verati, da niso dost vredne, da te stranke dejansko niti ne obvladujajo položaja, da se nekak tiste male, a ne, male stvari, ki se gre, ali bom tem, s tem šel v koalicijo, ali bom tako na ta način pridobil, ne, na svojo stran volivce. Da, dogajajo se napadi izredno stanje, oni ja. So pa še vedno vselej malenkosti. Tako. Ne, Juncker kot predsednik, ne? Ja, ne, dobro si Juncker. Komisija, ne, dobro si te Juncker je zadeval. Ne. On recimo izpade še kot nek, no sej, ne, pozitiv na osebo, ampak lik, ki dejansko ima pregled na celo situacijo. Tako, ne? Ko poskuša stvari zakrpati, ampak jaz mislim, da so tako nepomembne, ne? da tudi ni bilo, tudi če bi bomba ne, padla tam na njihov, če bi jih vse potolkali, ne bilo nič, bi druge najdela, ne? ampak ena bistvena stvar pa je, recimo, kako pride do ene totalne anomalije. Zaradi tega, ker to ljudje pravzaprav ne vejo, a ne, zakaj pa je tako, ker stranke nasedajo lobistom
ki določene interese prinese v parlament in potem se tam pač glasujejo za ime teh lobistov. Vse imaš primere, no, če lahko to pojasniš, mobilno. To je pa se jaz stvar. Mislim, no, že, ampak se to veliko ni za pojasnjivati, mislim. Vemo, kako politika deluje. Ne? Mislim, pazi v kakšnem položaju smo mi. Včeraj sem imel, recimo v SMG-ju, pogovor v slovenskem mladinskem gledališču o Tanju Lesničar-Bučko in smo se pred tam dobila na eni pijači in se smejala nad iskrenostjo Kitajcev, ki imajo v svoji ustavi napisano, mi smo demokratična diktatura. Ono je to, spoštuješ. Ok, ampak, a lahko mi premoremo toliko samo refleksije, prosim, ono, ker, kaj pa Evropska unija, če ne, demokratična diktatura. Poglej, izhajamo iz tega, ne, imamo predsednika trenutno, on misli, da je, mislim, imamo predsednika, za katerega je volilo 20% vseh volilnih upravičencev. Ne. In pol on razlaga tam neki, ono, ja, to je, ljudje ne hodijo voliti, zato ker pač vejo, da je to protokolarna funkcija, on bi še neki moči zdaj rad dubu na svoj ušiv, izid volilni. Ne? Veš, ko je to skregano s pametjo. Ne? In seveda to ni res. In potem imamo te stranke, mislim, to je res, da lobi seveda vladajo tamo, ampak le, kaj pa če gremo še širše, kdo vlada Evropski uniji? Ne? Nekaj časa so te strašili s to trojko, pa so nekali, ker je bila to prač nevarna publiciteta, ki so si jo naredili. Zanimivo, da so si rusko ime izbrali za neke evropske institucije v svoji povezavi. Ne? Torej, pač Evropska komisija, Evropska centralna banka, ne? In Mednarodni denarni sklad. Ne? Se spomniš, ko je Studio City mimo grede šel v parlament, takrat, ko so nastrašili s to trojko. A ja, ker ni ben vedel, kaj je to. Ker ni ben vedel, ono modern dörfer ja tam sprašujejo, pa jaz imam njega za sposobnega retorika. Pa rekel, to ni pomembno, ne? Zato ni vedel. Ja, okay, dobro. Ampak, kaj veš, kdo nam vlade? Evropska komisija, ki jo nihče ni izvolil. 90% zakonov nekje sem bral, ne? Pa se ne bi si zapomnil, če ne bi kredibilen vir, no? Ampak 90% zakonov, ki jih sprejme, potrdi ta parlament, itak pride iz Bruslja. Pol pa, ajde, ne bodimo za bombe, pa družbene prevrate, pa bodimo za varčevanje, pa gremo odrezati 90% poslancev. Ono, mislim, gremo jih pač, gremo zmanjšati to število, zakaj imamo še vedno toliko. Znaš, mi živimo v neki iluziji, permanentno. Dobro je to, da pač vedno manj in manj ljudi v to verjame, ampak, kaj veš, to je pa zdaj ta stara vlačuga Evropa. Ne? To se odraža potem kvečemu lahko tudi skozi fašizem in tako dalje. Ne? Zdaj, ne vem, če so levičari imeli primat nad evropsko zgodovino, pojavili so se kot odgovor na neke stvari. Dobro, tle moram pa tako v bistvu reagirati v tem smislu, da ja, da sam nadaljujem to tvojo misel. Poglejmo Katalonijo. Zdaj, Katalonce so vseh pač zjebali, no, ne moram drugače reči, španska vlada. Ne, dobro, lej, v redu, da so tudi tako amatersko naredili, kakor so, niso bili čisto enotni. Ampak zdaj seveda na tistega ubogega Puigdemona se vsi spravljajo, spravljamo, ne? Hkrati pa pozabljamo, da je tlele tudi sama Evropa, Slovenija vred dala en velik zagon vetra v jadra v sponu španskih falangistov. Ne? To pozabljamo, ker oni so mrtvo hladno pretepali tudi one, ki so šli na volišča, tudi tiste, ki bi lahko mogoče glasovali drugače, kot so oni mislili. A ne? In to je zaskrbljujoče. A ne? In jaz, jaz sem toliko optimist glede Španije, da slab že ne more biti in da, če je kdo danes bral Kristana v delu njegovo neko razmišljanje v Kataloniji, je dober zadev, ne? Da pač se bojo mogli Katalonci s silo tole izboriti svojo neodvisnost. V redu, da pač se bojo mogli sami izmeniti, ampak tudi Evropa bo mogla, nikoli ne bo tako slaba, kot je zdaj, ne tako čvrsto na nekem stališču, kot je, ne, da to pa ne pride v poštev. Tudi mislim, da v Sloveniji ne bomo imeli takih umahljivcev kot starjavc pa cera, recimo, ne, da so lahko samo boljši. No? Da enostavno, vprašanje časa, zdaj, a bo ta generacija žrtvovana, a ne? In se to je tudi ena poanta tega, da govori o prihodnosti, ampak
daj, da, da, da si hotel nekaj reči glede. Pa ne, veš, le, mi živimo pravzaprav v času in v sistemu, ki pač razpada. Ne, mi zdaj, kar rečemo, za kapitalizem je kanibalizem in tako naprej, teda, teda. Ampak Evropa se je tukaj zdaj nakopala toliko problemov, da jim je nemogoče slediti, ampak jaz bi rad samo pozoril, da živimo res v propadanju nekega sistema, ki se mu upravi Evropska unija. Imaš Brexit, ne? Gremo z Grčijo začeti. Ja, Grčijo so zlomili in jo spremenili v protektorat, zaradi tega, da bi lahko vse ostale države ustrahovali. Če boteš, mislim, če ne bote bili pod trojko in njenimi pogoji, se vam bo to zgodilo. Pa so to bruselski lakaji, ki tle kao nam vladajo Ljubljane. In tudi Slovenija je bila blizu temu, ne, da, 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 da postane. Ne, in celo takratna vlada je bila blizu temu, da se prodamo. Ampak čakaj, imaš tole Grčijo, pol imaš ta Brexit, zdaj lomijo Britanijo na različne načine hočejo narediti čim bolj otežen ta Brexit. Ne, ne zauzemam tukaj nobene strani. Samo pravim, kaj se dogaja. Ne? Zato, da bo to opozorilo recimo drugim državam. Ne? Pač tak isto, ne se težnje obstajajo in se krepijo v nizozemski, na nizozemskem v Franciji in tako dalje. Ne? Pol imaš seveda čudovite primere, kot so Hrvaška, Mačarska in Poljska. Tle vlada ta klerofašizem, da to sploh ni po nobenih standardi del Evrope in se dejansko ne spoštujejo določene evropske direktive, če že imamo to Evropsko unijo. Ne? Itd. Až sistem ipak poka. Ne? Se, to je ta problem. Pazi, in zdaj v teh okoliščinah, ki bodo vedno bolj drastične pa zdaj, lahko se reče, ok, Valenčič je cenik, je nihilist, je, je karkoli, ampak glej, bodimo realni. No. Ampak, zdaj sem se spomnil enega detajla v knjigi, ki si dobro upisal, ko je šel en od teh anarhistov oziroma teh verilcev v eno šterijo in zanikar na une puljakinje in je potem upazval, kako se tisti ljudje tam ta beda, fukara, raja, karkoli že imenuje pijančki, ne, naslaja nad, oziroma uživa v bogatstvu tistega pravkar ubitega nekega tajkuna, kaj bil financarja, ne? In to, in spomisliš, a ne, se rekli, wow, ta pa ima, ta je pa pomagal sebi, ej, ta bi pa ta bil, zna, ta bi pa zna. To so Trumpovi volivci, če se sprašujemo, zakaj je Trump zmagal zaradi takih, ki jih je Vilon Lukas srečal tam. Nas to besedno držijo, in tudi zato obstajajo podatki. Nas držijo pač v nekem konstantnem, v neki konstantni iluziji pač, da če boš si prizadevil in če boš priden in če boš pod sistemom, ono pol ti bo uspelo, razumeš? Washington Post pa Gallup pol, ne, to je pač inštitut ameriški, ki sodeluje z največjimi ameriškimi medijskimi hišami, glede raziskave javnega mnenja, ne, so naredili raziskavo, to je bilo enkrat zdaj, pred kratkim, da, čakaj, koliko 60 ali celo 70% ameriških mladih med letoma 26 in mislim, da 32, 60 oziroma 70% jih je prepričanih, da jim bo v življenju uspelo postati, torej postati milijonarji, karkoli, ne, kljub temu, da vsi kazatelji kažejo proti njim, proti temu, razumeš, ne? Ampak še vedno, ti si v to prepričan, razumeš, ljudi ubijajo oziroma delajo apatične na absolutno različne načine. To je en tak zelo, ta koktel dejansko deluje. To situacionisti so razlagali z družbo spektakla. Torej, on so že v 60-ih napisali kot prvo tezo v Debordovi knjigi z tam istim naslovom, torej družba spektakla. Ne? Da vse, kar je bilo nekoč dejansko doživeto, se je oddaljilo v predstavo. Oni so napovedali reality TV. Oni so napovedali Big Brother, ja, ljudje gledajo druga življenja. Živijo v virtualnem svetu, sebe postavljajo tja, razumiješ, ena kolegica mi je rekla, imam 500 prijateljev na Facebooku, to pomeni stara, da nimaš nobenega. I teda in sem imel prav. Ne, ne, ampak se upravičujem, sam ne da se mi več po vseh teh letih, sem raje direkten, ono, prišparam si čas. Ampak, kaj veš, in pol imaš to seveda religijo potrošništva, to je obdelano, mislim, da kar razmeroma dobro v te prvi knjigi. Ne? A veš, ono, mislim, to je pač to in ta, to je to potrošništvo, seveda namen tega je, ne, ali pa stranski učinek, kakorkoli, rezultat je vendar isti, daj mi jaz, moje, moje in tako naprej, to je ta sebičnost, to je ta pohlep, to je, ko sem bil na obzorjih duha, zdaj, dvema tednama, ker hodim tudi na obzorja duha,
za ta verski program na nacionalki. In sva z Romano debatirala protem in sem na neki točki rekel, gled, da, seveda, da imamo verske fundamentalizme in ideološke fundamentalizme oziroma ekstremizme. Ampak lahko mi razumemo, da sta pohlep in sebičnost tak isto ekstremizma. Da je res toliko gorja na tem svetu zaradi tega. Zato se to promovira in spodbuja med ljudmi. Razumeš, ja. Da jaz in ti ne bova pač kolega, da ne bova pač prijatelja. Mi dva veva, sem se zaključujem, ja. Mi dva veva v lastnih novinarskih vrstah, koliko je pravzaprav tega. In v družbi nasploh, veš, tako da smo dividet impera, so rekli Rimljani, ampak pri nas je to res dodelano in sofisticirano in je težko plavati proti temu neznosnemu toku, zato jih toliko odnes. Ja, zdaj, ko omenjaš pohlep, pa to bi omenjal samo Bitcoin zadevo, ne, in verjetno je mrzko, katermu jasno, če pogledate, kaj se dogaja, kako na veliko kupujajo te Bitcoine, ne, in bo enka zadeva eksplodirala in bo spet reveže in bo spet, ne vem, sistem kriv, ne, sam pohlep, ok, je tisto, ki zmeraj, na podlagi katerega zmeraj nekdo popuši, no. Pa ne, pa sam, a veš, ono, jaz ne vem, če so neki rdeč Čikmeri imeli to svojemu projektu, ali neka podobna svojat. Dejstvo je, da se pohlepa ne da uničiti te sebičnosti tudi ne. To jaz vedim pri svojemu psu, ki ima tam nekih pet igračk doma in ne povoka nobene, dokaj nek drugi pes naprej v stanovanje, pos vse ja, mora biti pod kontrolo. Zdaj jaz razumem, da bo to vedno obstajalo. Ampak, a se lahko strinjamo, da je pa vendar neki radikalno narobe na tem svetu, če ima 8 ljudi. Toliko, kakor vas preostali svet. Ja, se čaki malo. Se čaki malo. A ti štekaš, da nikoli v zgodovini, odkar smo neki civilizirali nekje, nikoli ni obstajala taka družbena neenakost, v celi naši zgodovini pa smo imeli suženstvo. Ampak to je res, veš, to ni, ja, to smo v nekem pampletu, no, to dejansko. Zdaj smo pa prišli do te točke, a ne, ko v redu rušiš sistem, potem se je pa zmeraj pojavila problem, ja, a bo zdaj pa kaj boljš. Zdaj, jaz sem malo obseden s to Romunijo že tiste iz časa revolucije, ker sem se veliko naučil tam, kot nekega pripravnika so me poslali dol, mogoče zato imam mladci pa na umam pet, pa mogoče te ni toliko škoda. Pa sem šel slučajno glik oko novega leta, a ne, tam pred Žičan pa je prišlo do revolucije, tako imenovane revolucije, tam se je vse pokal, streljal, pa to. Ja, sveda je bila orang, no, tam da ni noben vedel, kdo pije, kdo plače, v glavnom, tizga reveže, če vseš, ko ja, si naredil miting podpore. Jaz sem ga zamudil, a ne, sam pa sem videl, da vse včes laufajo, pa vsi ga išajo. Naredil si miting podpore in potem se je ta miting podpore obrnil nemu proti njemu, a ne, in je potem človek videl, da je vrak odnes slušalo in je zbežal in so ga potem iskali en dan pa drug dan in potem so ga najdeli v nekem oklepniku, njega in njegovo noro soprogo Eleno so potegnili ven. Neko naglo sodišče, 18 ljudi, ga je obsodilo na smrt zaradi tega in ga ustrelilo. Ne? In potem so pokazali sliko, evo, res je mrtv. Ne? In potem sem se pa srečal z enim od tega fronta nacionalne rešitve je bila. Sem se srečal z nekom, sem pozabil ime, ki so ga izključili, ne? Ki so ga izključili. Potem pa me en novinarsk kolega rekel, ta te pa zanima v hišnem priporu je in zakaj pa so ga izključili? Ja, zaradi tega, ker pripada prejšnjemu režimu, ker je bil krtica, ne, zakaj? In je on povedal naslednje. In rekel, ok, smo mi tisto sodišče naredili, tako smo rekli, poslušajte, a ne bi mi to resno, bolj resno, vsej lahko ga tudi ubijemo, ampak da imamo sam boljš vides, ne, da mu sodimo pa karkoli, a ne, da mu pravna država, da ne bomo mi kot morilci. In takoj so ga izključili, aha, ti si pa njihov, ti pa zagovarjaš tega, a ne. In on je samo tako rekel, poslušajte, če smo mi taki, če imamo ubili nekoga, ja, potem bo čez par mesecev prišel nekdo, pa nas ubil in ta začaran krog se bo nadaljeval. In dejansko se je potem, a ne, zmeraj je tisto vprašanje alternative. Zdaj, sej razumem vse do neke mere, tudi v redu, če ne gre drugače, treba, kot ne vem, bi kdo rekel, z blagimi oblikami terorizma spremeniti sistem. Ampak, če pa ti postaneš morilc,
pa ne vem, pa se dokoplješ do oblasti in potem postaneš tudi ti pohlepen, ne, začaran krog, no, kje je rešitev, kje je korak iz tega začaran? Zato spravim, da ta knjiga, vsaj v mojih očeh, ne, ni naivna zaradi tega, ker prvo ko prvo ne išče, ne gre v globino teh vprašanj, jaz ne dajem tukaj nekih sod, pa veš, spoh pa ne napovedujem boljših časov, ki pridejo za bombami, šta god, razumeš, ne, sem tukaj jako realen, ono, ja, stvari se ponavljajo, pa da, ono, to je cela naša zgodovina, veš, in je bi bilo naivno trditi, da se bo to kadarkoli nekalo. Lej, že grški filozof Platon, mislim, Platon je, bil, ja, je zelo dobro povedal, samo mrtvi so videli konec vojn. Pa se mi to vemo že nekaj časa. Ne? Ampak, a veš, ono, veš kaj, enkrat sem bil na enem soočenju, ful let nazaj, odkrat sem bil še novinarat, je študent na, ali mladinec, ne, na trojki, na tretjem programu, na nacionalki, in smo imeli neko debato o tem, prav o teh stvarih. Ne? In jaz sem pol nekako razmišljal tam, ko sem se dolgočasil, ko je Boštjanem Turk neke take gluposti nabijal. Pol sem razmišljal, razumeš, o teh vprašanjih. Ne? Veš, kaj jaz vidim tle kot neka rešitev, pa vendarle, ki bi jo lahko, reci, piši, prinesle bodi si bombe ali neka lažja, pa neka oblika urbane gverile. To, da bi se določeni ljudje začeli bat. Zakaj se moramo, a veš, kako bomo mi razložili zdaj ljudem, ki se res bojujejo za nek obstoj, med njimi sem, in ki se, dobro, jaz se ne bojim, meni je pač vse, ampak glej, razumeš, ljudje se bojijo za lastno preživetje, za svoje otroke, za naslednje generacije, marsi česa se bojijo, razumeš, itd. Zakaj moramo biti mi tisti, ki živimo v permanentnem nekem strahu, medtem ko so nad nami ošabne, prodane duše. Strahu pred čim? Pred izgubo kakršne, mislim, pred izgubo lastnih domov, pred izgubo služb. Ljudje prenašajo mobing in recimo v najinem poklicu si vcepljajo samo cenzuro, zato ker jim podaljšujejo pogodbe na 3-6 mesecev. Zdaj se pa ti nekomu zameri, jaz sem se, in vemo, kako je to bilo. A veš ono, mislim, ne? Pač v navezavi z RTV in tako naprej. Ampak, a veš, glej, po drugi strani, na drugi strani imamo pa tam neke vile, ki si jih gradijo in so črne gradnje, razumeš, ono z narijem, ki ga ne znajo razložiti. Imamo neke kvazi postopke proti vodilnim slovenskim politikom, ki ne dviguje pošte in pol ne grejo nikamer procesi. In zdaj jaz gledam to, evo tle kolega, ki mu je grozila pač neka velika kazen, da bo plačal, zato ker je eno stvar neki sprečujem zajebo pač pri tej birokraciji. Uh-huh. Šta birokracija nam postavlja minska polja, preko katerih moramo imeti. In jaz sem v vsakem trenutku v prekršku. V vsakem trenutku. In nisem daleč od tega, da bi bil edini. A veš? Na drugi strani je pa pač res to, da se veliko denarja pač vrti okrog enih in istih rok in se izvaža ven v tujino. In mene moti ta ošabnost. Mene moti ta hinavščina, ki se regenerira vsake 4 leta, mi smo tu za vas, mi smo del ljudstva in tako naprej. Mene to res moti. Ono. In jaz mislim, da malo zdravega strahu nazaj ne bi škodilo, res ne bi škodilo. To sem jaz skapiral takrat, ko je M. Turk lupetil te gluposti neke svoje. In je morda on tudi ključno pomagal pri nastanku te knjige, v vsakem primeru, ki je hvala. To gledam v kamero sem, če bo slučajno kdaj videl. Ampak, kaj veš, ampak to ti je skočil moč. Zdaj mi pa ti povej, prosim te, a je moja logika toliko zgrešena, ker ti ljudje se ne bodo nikoli ustavili, nikoli nas ne bodo nehali gaziti, dokler enkrat njih ne bo zaskrbelo. Mislim, če smem sam še eno kletvico uporabiti, meni bi se jebalo, če bi bil lopu pokvarjen neka prodana duša, pa bodi se v gospodarskem sektoru, marketingu, politiki, šta ja znam šta, pa veš, ono, in pol ja, in bi gledal te ljudi tam, ki jokajo, ne vem, in vsake toliko bi dobil nek mail, neke grože, ne vem kaj, ma daj, vseeno mi je, grem jaz lepo v svojo vilo za vikend, kamorkoli in tako naprej, pa kaj me briga? Pa kaj me briga? Veš, in to je ta slika. Zdaj se vprašamo, kje je rešitev? Zdaj, ponovac pesimistični smo, pa tarnamo, ja, ni rešitve, se nič ne spremeni, ampak
A dobro, jaz sem skoraj 2 milijona znakov ja. obe dve knjigi napisal ob nekih potencijalnih rešitev. Ampak, ja, ja, sej, straha, ne, ja. Znebiti se strahu, sej, se zavedaš tega, da se potem bojiš lastnega strahu, potem si močnejši. Ampak glih ljudem, ljudem to vcepati, da, da ne se borijo, ne, ne, ti govoriš tele o, o eni moralni večini, ne, zmeraj se... Tudi mi, novinari, sklicujemo ne, na neko moralno... Ne, eto na protagonisto govorijo tam. Malo. Okay, ampak, ne, malo zezam, no, tako, ne. Ampak, ko so rekli, tiha večina, ko so rekli, ne, raj, moralna večina, te so tisti, ki bojo na našo stran, ti so zmeraj tisti, ki, ki so nekak jeziček ne, ne, tle na tehnici, politiki, a ne? Ne, tle politiki govorijo, pač, da je treba enostavno, da, da ko ti hočeš, da ljudstvo sprejme nekaj, kar je proti interesom ljudstva, da jim je treba, da tukaj ne smeš biti racionalen, sve ne smeš biti, nego moraš igrati na čustva in najmočnejše čustvo je strah. Se zato konstantno poglabljajo strah. A veš, ono, kupili smo vodni potop zato, da vas obvarujemo pred Ahmadom v končni fazi, če stvar naredim totalno bizarno. Ne? Ampak, a veš, ne? Ampak to, da oni kupujejo to, vodne topoje, paralizatorje, ne, da, da, da militarizacija policije poteka že vrsto let in začela se, oziroma razcvet je doživela pod Barackom Obamo, toliko o njemu, in zdaj prihaja to v Evropo, militarizacija policije, človek, razumeš? Ono, kar ja. Meni pove, da se tudi oni bojijo. Ne policisti, zdaj, jasno je kdo. Očitno je, da je čas klasičnih vojn minil, da vojske narabimo oziroma rabimo tako za, za ne vem, branjene ruske meje oziroma pred Rusi tam v Latviji. Policijo pa rabimo zaradi notranjih nemirov, se to je to. A ne? Zmeraj se vsaka oblast boji, da bo prišlo do, do nekih do demonstracij. Se vidite, kakšna panika je bila, takrat so bile tale, ki je bila tale vse ljudska ostaja, se si bil zraven in še danes ni pravega odgovora, kdo je takrat sprovociral tisti, a ne, in smo potem iskali neke desne ekstremiste, a ne, in v parlamentu je bila cela frka zaradi teh, a ne, a so desni, in potem so rekli, če so desni, so tudi levi, in, in, in a da treba ravnotežiti stvari. Se, seveda, ampak zmeraj policija prav, imamo leve in desne ekstremiste, a ne, in zaradi neke politične korektnosti so, ja, sej, ne, so, so potem iskali levega ekstremista in poleg Kigorja so najdeli, ne vem, onga part Kliča, ne, kot levi točno, ekstremist, ja, ne, ja. Ki je mogel poj se zagovarjati od, ki ste ga zaslišvala, unle, ne vem, Pukšič pa en Jerovšek in je rekel, da je to hujše od 9. kroga pekla. No, in, in, in tukaj smo, tukaj se je potem nehalo, ki je ta komisija sem, za razpadla. Jaz sem, na, le, jaz sem razpadla, v koaliciji sovraštva pokazal med 164 fotografij ne, v tem le filmu. 200, prva je, kako so neonacisti izdelali te cevne bombe in potem kakšne so bile, držijo tako v roki po preizkusu, ne, te cevne bombe. Ne govorim neonacisti, kar na pamet, ker točno vem, na kateremu skritem Facebook profilu smo mi to našli, mi smo 2 leti in pol njih tle spremljali, ne jaz osebno, ampak kot ekipa, razumeš. Pa, a je bila neka hajka glede tega? Ne bila. Ne, ne, ne bila. Ma, je, razumeš. Meni je Gorenak takrat, kaj javno pismo je napisal temu generalnemu toživcu Fišerju, da je treba Erika Valenčiča preganjati, ker je objavil neke tajne dokumente Sove v koaliciji sovraštva. In pa sem mu jaz odgovoril, to je bilo edino javno pismo, ki sem ga napisal nazaj. Ne? In sem rekel, gledajte, mene te, ne, tako sem napisal, 5 vprašanj sem mu dal, pa se mislim, da bojo 3 dovolj, ne. Ali drži, da so namere nerede na, na slovenski ustaji v Ljubljani zagrešili neonacisti? Ali drži, da vi točno veste, kdo jih je plačal? Ali drži, da je bila v tej skupini oseba povezana s stranko SDS? Ali drži, da sta začetnici te osebe KP? A jaz vem, kdo je KP, to nisem kar nekaj, až. E pa ali bila tišina. Ja, jasno. A što so te ja. Za tebe, ne? No, lej, to je rešitev. Zdaj sem zemal zašel, ne, kaj sem ne, ampak to je rešitev, da se jih na ta način sprovocira, da, jih, da se ne postičemo, ne? In so ti dal, ne vem, a so ti dal mir pojeti ili... Ne, veš kaj, ne, zakaj to ne deluje? Zaradi tega, ker je takrat prišlo ene par zaskrbljenih kolegic in kolegov na, na RTV-ju do mene, ne, da pač... Kako pa je zdaj to, ki te Sova preganja, pa ono, pa hiša, spomni se, torej RTV meni hotel zaščititi pravno najprej. In pol ti ena mi je rekla, ne,
Zakaj bi se jaz lotevala pač takih res kontroverznih in problematičnih tem, ne, v kateri je upletena visoka politika in tako naprej? Ne. Korupcija oziroma še hujše stvari. Ne. Zakaj bi se pač sploh ukvarjala s temi stvarmi, če bom na koncu ostala sama. Ne? A što je ta stvar? Ne? A še tako nas, in se ne rabi vas zdaj, lej, čim se dotaknemo tega RTV-a, smo ga zablonili. Ampak je pustva. To še eden od pokazateljev dejansko, kako ti uničiš nek sistem. Zato jaz pravim, da demokratična diktatura drži. Seveda ni brez razloga, da je večina novinark in novinarjev novih generacij na pogodbah. Seveda, da ni, to ni noben, to ni nobeno na ključje. To je sistematska ureditev in sistematske ureditve se vendarle počnejo sistematično. Zdaj preden nehava izžiti moje čas, pa tudi da dava mogoče še ljudem, ko pridno poslušajo, potrpežljivo ustrajajo tukaj. Ja, pa ne, ta zadeva, ja. Ne, zdaj, tako tem vprašal, a je kako so tore, ne? A je več uredno življenje ali ideja, za katero se boriš? Čakaj, ali več vredno, kao tvoje osebno življenje ali ideja, za katero se boriš? Glej, jaz ti lahko povem to iz svojega vidika, recimo, ker... No, seveda, tvoje lastne izkušnje. Mislim, glej, tle ni nekega odgovora, te bom jaz zdaj dal neko splošno... Ne, splošno... tako razmišljene. Ja, škaj, ker filozofskih knjig nikoli ne bom pisal. Ne, se to ni to, izkušnje, to je čist konkretno. Ma ne, veš kaj, gledaj, poanta je ta, pa se to mi ni niti, to mi spet ni toliko prijetno nekaj razlagati, ne. Ampak je pa eno dejstvo, ne, kot vojni dopisnik na Bližnjem vzhodu, zdaj februarja 20. bom obeležil 15. leto svojega obiskovanja pač Bližnjega vzhoda, ne. Marsikaj se ti pač to zgodi v teh 15. letih, ne. Marci kdaj pride blizu. In ti moraš pa sam pri sebi razčistiti to, no, zakaj pravzaprav si ti tam dol. Ne? Ker imaš te občutke, da si sebičen, do svoje družine, da si sebičen do svojih bližnjih, razumeš? Tebe briga, ti si tam in tebi je lepo in adrenalin te prevzame in nočeš iti domov. Jaz sem joko, ko sem šel ven iz tega sirskega mesta Kobani. To so me šestkrat tam skoraj skinuli, razumeš? Ne? Ampak glej, Potem sem pa razmišljal tako, ker jaz vendarle prihajam iz partizanske družine, se mi zdi izjemno ena od najboljših stvari, ki jih ti lahko narediš, da daš svoje življenje za nekaj, da daš pač za bom neko svoj narod, ali pa za, veš, ono, ne za državne simbole, ne za idealizme neke, ne, ampak za neko osvoboditev ali pa neki. In se mi zdi, da naslednja točka je pa pol ta, da dejansko daš življenje za resnico ali pa da bi pomagal drugim narodom. Jaz ne vem, kaj bi tle... Ampak glej, pazi, jaz ne pravim, da je zdaj to pravilno. Ne pravim, da je to ta najvišji ideal. Jaz sem pravim, da pač jaz tako razmišljam, ker moraš to ponatraniti na neki točki, če ne nimaš kaj tam dol delati. Ne? Ampak, kaj veš, so te stvari. Ne? Da veš, koliko ljudi da življenje za popolnoma napačne stvari, napačne ideale, ampak retorično vprašanje, s katerim bom zaključil, veš, koliko ljudi sploh nikoli ne živi svoje življenje. Až koliko je pa tega? Zdaj smo pa pri drugem poglavju življenje drugih, ne? Ki pa... Ampak... Situacijonisti so dobro rekli, ne? Nas ne zanima preživetje, nas zanima živeti. Tako. Až to je to, kar mislim, da nam odrekajo. To je res to, kar nam odrekajo. Ne? Res so nam pobrali vse, zdaj nam še prihodnost, ne? Itd. in tako dalje. In je pač na neki točki tukaj se seveda treba vprašati, kje smo. Ne. Iz tega vidika je ta knjiga, ne, tako kot prva, na nek način provokativna v temu, da odpira ta neka vprašanja. Pač sej, to je res namen tega. Ne. Ker jaz mislim, da mi potrebujemo kontroverzno in radikalno čtivo trenutno. Ne. In v tej založbi je ogromno knjig, ki se ukvarjajo s tovrstnimi tematikami in nažalost gre večinoma z prevode. Ne? Ampak, kaj veš, ampak tudi tvoja knjiga, recimo, ne, ki je zdaj v angliški izdaji Patriotism for Sale, ne, oziroma Prevarana Slovenija, ta knjiga veliko ljudi jezi, ta knjiga dobi nek svoj namen, vrača obraz
mar se komu. Torej, ni za, ni za novoletno darilo, ne, bo, bo poj za, za kazen. Ampak, veš kaj... Mi smo kako še, naslednje še, leto hočeš imeti. Ja, le, tlele moram še nekaj, ne, citat iz tvoje knjige, ki, ki je, je grafit v bistvu. V grobovih padlih tovarišev boste našli korenine našega upora. To sem se sam spomnil. Res, bravo. Ali sem, ali sem ampak, prebral, pa pozahuj, da sem prebral. To je drugič, to je drugič omenjena Slovenija, pa, ja. Je, pa, je, pa je dobro, no? Tako da, da, da za to. Ne? Se, veš, to je, ja, ker glej, veš kaj, ker v končni fazi sem bil v Genovi leta 2001, kjer je prišlo do umora Karla Giuliani. Zdaj, treba meni razlagati, kje sem takrat bil, ko je počelo, ni, ni nobene potrebe, pač bil sem v tem mestu. Ne? In je, in to je tudi mene zaznamovalo. Veš, mi smo šli tja dol in jaz sem dejansko videl, kako so policijsko represijo, kako so nas pravzaprav napadli in kako je, kako je potem pravzaprav vse eskaliralo v vse ostalo. Ne? Ampak pa smo bili na koncu mi krivi za to. Ne? Pa ne govorim anarhisti, ne govorim anarhisti, ne govorim beli blok, torej socialisti, komunisti, niti ne govorim pacifisti, tako imenovani pink blok. Veš kaj, kaj uprosti, da te prekinem, ta Genova 2001. Mislim, da jaz sem spomnil tudi, imaš doj pozabil, če lahko v dveh teh stavkov poveš, kaj se je dogajalo takrat. No, to, je, to je zelo pomembna, zelo pomemben dogodek. To, no. To je bilo ta, G, G8, v svetu, leta 1999 je dejansko protestnikom ne, uspelo pohabiti zasedanje svetovne trgovinske organizacije, torej VTO. Zato se je potem to zasedanje preselilo v Katar. Ker tam ne boš protestiral. Tam ne bo, ja. Oziroma so izumili tako imenovane rdeče, ne, z, čaki, rdeče cone, ja. Až to, ker je bilo pol v Bagdadu zelena cona, skratka radi imate. Glavnom prepovedano, ampak, ja, pač, za, prepovedano za navadne to, ljudi. Zasedanje G8, mi smo takrat šli na ulice Genove, veliko Slovencev je bilo zraven takrat, veliko ljudi, to je, a to je, veš, koliko ljudi je bilo tam, to je bilo par 100 tisoč ljudi, 200 tisoč, koliko, to je bila res masa. Mi smo prišli tja povedati eno stvar, da mi nismo antiglobalisti, da smo mi alterglobalisti, da mi verjamemo v to, da globalizacija je dejstvo. Ne? Ždo, ta fotero, to je Marine Le Pen, je bil antiglobalist, ne? Ki je globalizacijo obzoper, katero, proti kateri je on dejansko bil in je obravnaval kot zaroto anglosaksonskega sveta proti frankofonemu svetu. Ne? To je še Afrika zraje, tako dalje. Haider, Austria first, ne? Antiglobalist. Trump je antiglobalist. Tako. Vse, kar smo mi prišli povedati tja, je bilo to, da pač je drugačna da je drugačna globalizacija, torej ne kapitalistična globalizacija, nujna, če hočemo živeti v nekem varnem in razmeroma dobrem svetu. Varen nikoli ni bil, ne bo niti zdaj, nimamo tle, vsaj jaz nijam nobenih iluzij in tako dalje. Ampak, veš, tja smo prišli nekaj dobrega povedati. Ne? In, in to, kar so nam tam naredili, je mene zaznamovalo za celo življenje. Tle imam še vedno udrtino, od kanistra take debeline, tako je pa dolg, ne, ki me je zadev CS plin drugače. Ne. In ga imam še vedno v sobi nad računalnikom doma v Ilirski Bistrici in ga imam tam, da nikoli, absolutno nikoli ne bom pozabil, kaj je bilo in kaj je mene pravzaprav naredilo to, kar jaz sem itd. Razumeš, da ti lahko zgubiš vse, ampak ne, ne rabiš ponosa, ne rabiš svojega obraza, ne rabiš, što je to, to je to, če to mi ohranimo. Ne? Smo že pol marsikej naredili. Tudi proti temu sistemu, ker bo zelo, zelo težje sploh operiral s tabo. In, in poglej, te protesti, tudi tam v Ameriki so bili takrat, so, so pa vendarle nekaj povzročili, da teh skupin G8, da se ne, ne šupirijo več. Dobro, v Hamburgu je mislila Merklova, da ima v Hamburg, pa so stavkli mesto in zdaj ima težave zaradi tega. Tako da, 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 da a, v redu, se pa se stajajo tako naskrivaj v Carpe Diem, v nem, kot v
ki ga opisuješ v tem letovišču. A ne? Mimo grede, ja, takrat, takrat se je dejansko začelo zasedanje VTO-ja v Seattlu. Jaz sem bil takrat dopisnik, pa sem hotel, ja, pa sem hotel, jo tako je, pa, ne, pa niso na RTV opustili, so rekli, ne, ti už pa delal v New Yorku nekega, nek varnostni svet, ki je Slovenija začela predsedovati varnostnemu svetu. Lih tiste, to je bilo decembra, ne, ali novembra, a ne, in sem mogel tam biti za Danilom Tirkom. In zdaj smo pa spet pa RTV opustva, no? Ne, sam ne imamo ja, seveda ne, ne, ampak je bilo... Je, je, ja, Hodojblok sem mogel delač gledati, je bil pa res zgodovinski trenutek, kako. Jaz sem potem se srečal celo z enem, ne vem, enem, ki je enem... z Afrike, mislim, da je bil z Nigerije in sem potem naredil en pogovor. Sem rekel, kakšne so bile vaše zahteve tam? Je rekel to, da, ne, da, da je ne, ne nam hrano pustijo izvažati v Ameriko. Kako? Izvažati v Ameriko. Kako? Ja, ja. Tako da, da bi mi lahko prodali produkte druge, ker, ker jih ne moramo. Ne? V tem je bila ena od poant. Torej, mi proizvajamo, mi lahko, Američani nam lahko izvažajo hrano, cenejšo kot je naša, zato ko imajo državne subvencije ali pa Evropa, mi pa ne moramo. Ne? In to je, temu se reče, kako se že reče, ne vem, svobodna trgovina. Ne? To je samo en catch. Ne? A sveta, sveta. Tako da, ja, zdaj, a veš, ono mislim, no, se, v, v te knjige je tudi recimo to, ko se ti politiki pogovarjajo s prijetju, pač sicer sem dal drugo ime, da ne bi kopiral, ne? Ampak ta tip, pa ta ceta, pa te stvari, ja, ja. Što to je notri? Se oni ja, so odkrito med seboj pogovarjajo, zakaj vsi ti sestanki potekajo za zaprtimi vrati. Jaž? Ampak tudi ti G8 pa tako nepreko se dobijo, ali pa G20 recimo. Ne? To zelo ni reprezentativno, glede na to, kdo, na situacijo, kdo so pravzaprav tisti, ki res vodijo ta svet. A kdorkoli od vas recimo misli, da je ta Forbesova lestvica stotih najbogatejših ja. Tudi približno točna. Ker nekih ljudi tam ni, pa bi, ja. Bi za katere mi vemo, pa dej noč, aki malo, pa kaj za kako, kaj. Ona, veš, to je res larifari, ne, to, veš, te scene, ne, tako da tudi te pomisle, kaj nekako dajem notri. No, pa ekologije ni noter, ne, da je to namerno, to, bom rekel, kaj, podnebne spremembe. Ne, ne, glej. Ne, čistko se nekaj, to te moram vprašati, no. Ne, se, ba, le, nekako sem tudi prej že to nekako omenil, recimo, do, nisem šel pa v tej smeri, ne, ampak vidimo, da Evropska unija razpada zaradi različnih razlogov, ne. In različnih dejavnikov in tako naprej. Ne? Ne da se vseh zajeti, ne da se. A veš, moja knjiga se dejansko ukvarja in v temu pogledu je popolna fikcija, ker tukaj imate bombne napade, ne? Ampak ni notri recimo tudi islamske države, njihovih terorističnih napadov, ni notri recimo teh verskih nekih fundamentalizmov in tako naprej. Veš, neke stvari pač manjkajo. Kaj se jaz hotel omejiti, na eno stvar, ker vendar je to fikcija, ne? Na eno stvar in to stvar ja, ja, dodelati. Ja, ja. Če bi noter ja, zdaj, ne. Poleg vseh teh stvari, ki so že noter, to, ja. Što vključil noter, ne. Ne, ne, pa ne bom kamor bo šel tudi farmacevtska industrija kot največja lobistična skupina na svetu. Ja, pa bi vse nametal, to moram on moram in to ja, je to. Ja. Je pa za konc, no, no, zdaj se spomnil ena anekdota, danes jutraj se je zgodila, me kliče en kolega z Londona, pa reče, reče ti kaj novo v Sloveniji, reče, ma nač taga, a ja, štrajka sova, varnostno obveščevalna služba, a rekel, ne me zajebavati, pa je rekel, dej, no, resno, ne, ne, rekel, ja, no, poglej, ne, pač to je, ne, zmeraj, zmeraj realnost je, je hujša, kot, kot dobišlija. A bi, kako bova zaključila, ne, ali ima še kaj, kakšno sporočilo za konec, ne, kako reče o tem politikom še sporočilo, dragi voljivci, ne, dragi voljivci, zmagali bomo na konc, pa dragi voljivci, evo vam, a ni, no. Još, kot smo se bockali včeraj stanju lesničar počko v SMG-ju, ali it ne volitve, ali ne. Daj, a se spet. Se itak, itak smo tukaj, lahko se neformalno družimo, me vprašate karkoli, ampak lahko tudi to stvar počasi pripeljemo v koncu, ravno zaradi pač tega nekega druženja, meni je to nekako bližje, kot ker pa, en kaj, ne, lej, na men, mislim zdaj, kakor, jaz imam spet neka potovanja pred sabo in ne vem kaj, ampak se bom posvetil pač temu, da greva okrog po Sloveniji, kolikor ti ne boš mogel, tudi Miha Šaleha rekel, da bi z veseljem šel, ma skratka,
to, kar bom jaz zdaj hotel narediti, oziroma kar je pač nekako namen, ta lažji del, pač polko knjiga enkrat prije ven, ne, je to krok in te stvari razlagati potencialno revolucionarnim elementom v naši družbi, razumeš, mislim, res odpirati neka vprašanja, mislim, ker ne bomo se šli teh tabujev, absolutno, ne, ono, jaz zase vedno rečem, da da, jaz se strinjam s tem, da sem radikalen, ono, zavračam pa to, da sem ekstremist, jaz sem pač realist, ki se zaveda pač ekstremnih časov, v katerih živi, ne po svoji krivdi. In skratka, mislim, da rabimo malo tega, ne? Tako da to je pač ta namen in, in upam, da bo, da bo odzivno, pa vedno je, no, se mi dva malo krno. Nijam pa nekih besed za konc, morda ta situacionistična parola, nismo se osvobodili suženstva, da bomo na koncu postali služabniki. Što ja, je to? Ja. Amen. Ok, hvala. Bravo. Hvala. Hvala. Ja.